Pozdravljeni v novi 16. epizodi AEK odgovori na vprašanja, kjer bom tudi danes odgovoril na 3 vprašanja, ki ste jih poslali na naš mail, da bi vam pomagal razumeti določeno stanje, določene odnose, določeno vedenje, ki za vas predstavlja kroničen problem, ki ga do sedaj ali pa z ostalimi pristopi niste dovolj uspešno uredili. To, kar povem, je namenjeno tem, da bolj razumete logiko, skozi katero AEK gleda na določeno dejansko stanje, ki ga oseba dojema kot kronično in za njega običajno ne ve pravih razlogov, zakaj ga ima, ali pa so razlogi, za katere misli, da so pravi, se potem izkažejo, da kljub temu, da dela na njih in jih ureja ali odpravlja ali zmanjšuje, ne izboljšajo, ne zmanjšajo kroničnega stanja, in pa pogosto pride do edine preostale možne rešitve v narekovajih, in to je, da se sprijazni s tem, da pač tako je in da se ne da to odpraviti, da so stvari, ki pač pridejo z leti. Seveda tudi so stvari, ki pridejo z leti, samo najbolj pogosto leta niso dejanski razlog tega, da imamo vedno več kroničnih problemov, ampak je dejanski razlog ta, da vedno dlje časa, vedno več let ponavljamo določeno kronično vedenje, imamo določeno kronično obliko odnosov, ki pa niso učinkoviti oziroma ne vodijo k višji urejenosti in višji učinkovitosti osebe. Zaradi tega se težave tudi pol stopnjujejo in je upor in stanje telesa, ki ne prenese več kroničnega ponavljanja nečesa, kar ni dobro, da nas na ta način prisili. In tudi glavni namen in pristop AEK metode pri pomoči pri odpravljanju kroničnih stanj je, da nekaj, kar je kronično in ni dobro, spravi se kronično ponavlja, pristopimo na kreativen način, ker kreativnost je nasprotje od kroničnosti, in tudi skozi razlago, ki jo dajem na teh oddajah ali pa na drugih oddajah, ki jih imam na YouTubu, poskušam v vaš model razmišljanja, zakaj imam določeno kronično stanje, kaj lahko naredim, da bi se tega kroničnega stanja rešil ali pa da bi ga vsaj omilil, izboljšal, da dodajam določeno kreativnost pri pogledu, kaj vse je lahko vzrok za to, da imate kroničen problem. Prvo vprašanje danes je, zanima me, ali je možno vplivati na revmatično polimialgijo z vašo metodo. Zdaj, da boste bolj razumeli odgovor, bom prebral kratko definicijo, kaj revmatična polimialgija je. Bolezen se običajno pokaže z bolečino in okorelostjo v vratu, ramenskem in medeničnem obroču ter splošnim slabim počutjem. Revmatična polimialgija se redko pojavi pred 60 letom in je 2-krat pogostejša pri ženskah. Sodi med avtoimunska obolenja, kjer imunski sistem napade telesu lastna tkiva, v tem primeru mišice. Simptomi težave se običajno razvijajo v nekaj tednih, lahko se pojavijo tudi nenadno boleče okorele mišice, predvsem vratu, ramenskega in medeničnega obroča, zaradi česar je oteženo vstajanje iz postelje in premikanje, huda utrujenost, predhorodno ali stalno povišana telesna temperatura in nočno znojenje, hujšanje in depresija. Vir definicije je vizita.si. Tako stanje je v bistvu tipično ali pa tipična posledica, rezultat kronične mišične, zelo visoke kronične mišične napetosti,
ki dejansko odvzame osebi ali pa oseba si, če smo natančni, skozi IQ, odvzame, vede ali pa ne vede, sposobnost, da mišice sprosti, da zmanjša mišičen tonus, recimo v tem primeru v vratu, ramenskem obroču ali pa medeničnem obroču, ter s tem v bistvu sama sebe spravi v stanje utrujenosti, stanje oteženega premikanja ali pa tudi še posebej jutranja utrujenost, okorelost, togost in depresivno počutje, ko se hočete vstati s posle, je tukaj še posebej močno. V akutni obliki se s tem srečujemo čisto vsi, ker pač pride težek dan ali pa nas čaka neko neprijetno delo ali pa neprijeten sestanek, nekaj, kar se nam upira, ker nam je težko in nam je že spimo slabo, imamo lahko tudi recimo ponoči nam je vroče, se znojimo, zjutraj pol, ko odpremo oči in ko pomislimo, kam moramo zaiti, bi najraje ostali v posli kot majhen otrok, ki pač poskuša spati ali pa ostati v posli, pa da bojo drugi uredili namesto njega te probleme, kar je pri otroku seveda tudi normalno in potrebno, pri odraslem pa seveda ni. In če oseba živi v okolju, kjer je nemočna, kjer je neučinkovita, kjer se trudi, dela, govori, prenaša, trpi, upa, da se bo nekaj izboljšalo, pa se to ne zgodi, seveda je potem ta bes in gnev, ki nastane kot posledica tega, da sovražimo tako stanje, da sovražimo take odnose, da sovražimo biti v taki vlogi in imeti tak pomen, ali pa da smo nepomembni, nemočni pri urejevanju določenih stvari, da seveda nas ta bes in gnev, ki bi ga, če bi delovali iracionalno, brez nekih zavor ali pa pod vplivom določenih, ne vem, kemičnih substanc, ki zmanjšajo vpliv zavesti na naše vedenje, kot so recimo alkohol ali pa amfetamini in podobno, bi odreagirali na živalski način, tako da bi napadali, razbili, uničili, ubili tisto, kar nas spravlja toliko ob živce, pa tega se ne upamo, ne smemo ali ne moremo narediti zaradi takih ali drugačnih okoliščin. Zakrčimo mišičevje, sploh recimo tukaj v vratu, da zaščitimo glavo, da to, kar imamo v želodcu, v trebuhu, v trebušni votlini, ne pride do naše zavesti, da ne zaznamo, koga ali kaj imamo v želodcu, zaradi česa nam gre že na bruhanje. Spomnim se pri sebi, ko sem dolga leta z absolutno pretiranim kolesarjenjem v bistvu dajal iz sebe ven ogromno količino besa, razočaranosti in gneva nad svojim življenjem in nad tem, kakšen je bil odnos okolice do mene, da sem imel obdobja, ko sem se oblekel v kolesarsko opremo, dal gor kolesarske čevlje, šel dol v garažo in ko sem zagledal kolo, mi je enostavno postalo kar slabo, da bi skoraj bruhal. In tudi od takrat, tega je že kar nekaj let nazaj, sem delal že z vrsto vrhunskih športnikov, od kolesarjev do nogometašev, še posebej recimo tekači, sploh tekači na dolge proge, s katerimi sem delal, so v bistvu mi razlagali, da so imeli tudi take, enostavno, da se ti gabi tisto, kar zlorabljaš. In recimo v mojem primeru sem zlorabljal kolo, zato da sem z njim odpravljal viške energije, ki bi jih moral usmeriti v lastno čustveno zrelost, v izboljšanje odnosov, v urejanje tistega, kar me je motilo, oviralo, ogrožalo in omejevalo. Jaz sem se pa pač odločil za lažjo, kratkoročno lažjo pot in to je, da sem pač to jezo, gnev in bes dal v pedala in pač se
odpeljal nekam na nek hrib ali karkoli, jaz sem pač domov prišel dovolj utrujen, da mi je bilo vseeno, ali pa da me ni več toliko motilo to, v kakšnem sem živel, do naslednjega dne. In taka zloraba potem seveda ustvari odpor do nečesa, in ko nekoga ali nekaj vidiš, nekaj, kar se ti upira, naj si bo to oče, mati, partner, šef, avto, firma, kolo, tekaški copati, računalnik, karkoli pač je takega, moraš, ker nimaš druge izbire, ali pa ker v tistem, ker ne razume, zakaj se gre, ali pa ker tvoja čustvena zrelost ni primerno razvita, da bi lahko rekel, ok, razumem, kaj točno je narobe in bom se s tem začel sistematično ukvarjati, da bom postopoma to uredil. Enostavno zategneš vrat, zato da to, kar imaš v trebušni votlini, ne čutiš, se ne zavedaš in potem seveda lahko delaš še naprej enako kot prej in se vedeš vedno bolj kronično na neučinkovit način. Ne? Zdaj, če ste kronični ali pa če smo kronični v nekem vedenju, ki je za nas dobro, je to super, se pravi, pač krasno, ne spremeni, če ni pokvarjeno. Seveda obratno pa velja, če ste ali pa če smo kronični v nekem vedenju, ki je za nas slabo, in po logiki bi mogel naš čelni reženj, ki zna predvidevati prihodnost, reči, ok, če boš to počel še naprej, tako kot dela zdaj, se ne bo dobro končalo, torej nehaj. In seveda teoretično to vse drži, v praksi je pa potem zelo težko to narediti in pol nam je lažje zakrčiti medenico, da se ne premaknemo, ker zdaj, če imate zakrčen medenični obroč, je vaša lahkotnost ali odločnost, da se boste odmaknili, da boste šli drugam, da boste naredili korak naprej iz tega odnosa, v katerem ste, pa vam škodi, ali pa da boste naredili korak nazaj, da boste sprejeli dejstvo, da ste se zaleteli, da ste bili nepremišljeni, da je to, kar ste najprej mislili, da bo, da se pa vidite, da v bistvu ni tako, ali pa da boste naredili korak v levo ali pa v desno ter spremenili lokacijo, v kateri ste, ali pa smer gibanja vašega življenja, v katero sami sebe peljete v prezgodno pogubo ali pa ustvarjate peko na zemlji, sami sebi ali pa drugim, je, če imate zakrčen medenični obroč, bistveno težje spremeniti svoje gibanje in se premakniti na drugačen način ter s tem spremeniti odnose, kot pa če imate medenico sproščeno. Tudi recimo na programih, ko vodim vaje za medenico ali pa vaje, s katerimi se ljudje učijo opaziti, na kak način premikajo medenico, kakšne so njihove stegenske mišice, kakšen je njihov hrbet, trebuh, imajo zelo bogato različne izkušnje in odzive na to, kaj se jim zgodi, ko začutijo, da je medenica bolj mehka, bolj taka svobodna, bolj sproščena ali pa bolj spontana in avtentična, in kako potem postopoma skozi program dobivajo ideje in postanejo vedno bolj kreativni pri reševanju določenih odnosov, za katere so bili pred programom prepričani, da so pač ali v redu, ali pa da bi lahko bili slabši, ali pa da se jih ne da spreminjati, potem pa se jim kar na lepem zaradi učenja AIKO teorije in AIKO vaj začnejo odpirati oči, novi pogledi, kako bi lahko drugače živeli in imeli drugačne odnose in skozi vaje dosežejo to, da jih telo skozi podzavesten vpliv vedno manj ovira pri spreminjanju svojega življenja in izboljševanju svojih odnosov. Enako velja za ramenski obroč, ki je v bistvu tisti, ki definira, kako uporabljate roke. Roke so pa del človeškega telesa, s katerim lahko razen še z usti, pa z besedami ali pa s pogledom največ spremenimo, največ postorimo, pustimo nek pečat, vplivamo na nekaj ali s tem, da nekaj dajemo energijo iz svojih rok v nekaj ali nekoga, ali pa da vzamemo energijo iz svojih rok iz nekoga.
vase, naj si bo to, da ga pomirimo, naj si bo to, da si dopustimo čutiti, da je jezen na nas, ali pa da je besen na nas, ali pa da nas prezira, ker je zelo težko se nekoga dotakniti in si priznati, da nas ta oseba enostavno zaradi tega, ker smo ga toliko časa spravljali v nemoč, enostavno ne more več videti in sicer na obrazu ima masko, oči ima prazne, ampak ko se ga dotakneš in če nimaš zakrčenega ramenskega obroča, začutiš, da je tukaj nekaj fejst narobe in seveda kaj pol, lažje je zakrčiti ramena, da ne čutiš tega, kot pa da jasno začutiš, da nekaj je narobe, ker v naslednjem koraku pomeni, da moraš iti pol analizirati, kaj si ti naredil ali počel narobe, da je vajin odnos v taki situaciji in kaj lahko ti spremeniš, da bi ta odnos poskušal izboljšati ali pa ga saj solidno uredil ali ga pa saj prekinil, da daš drugi strani možnost, da zaživi, če sam nisi sposoben sebe spremeniti. Ker ena od osnovnih stvari, po kateri AEK deluje, je, da najprej je treba pomesti pred svojim pragom, zato da greš lahko potem pometati ali pa da učiš druge, kako naj pometejo pred svojim pragom, s tem, da jim daš lasten primer, da si ti že pometel, vsaj delno pred svojim pragom in to ti daje tudi pol pravico in avtoriteto ali pa vpliv, da lahko drugim pomagaš in jim svetuješ skozi svoj lasten vzgled. Tako da pri učenju AEK metode lahko vedno bolj znate odpraviti razloge, zakaj imate kronično zakrčen vrat, ramenski in medeničen obroč, ker vedno bolj znate razumeti sebe, razumeti svojo preteklost, skozi vaje občutiti, kaj v bistvu imate, kakšna čustva imate v sebi, kakšne občutke imate v sebi, zakaj so takšni in potem kako bi svojim racionalnim delom, svojo zavestjo kreativno spremenili svoje vedenje in s tem odpravili potrebo, da kronično držite telo v zakrčenosti, v hudi utrujenosti, slabem spanju in občutku, da ste stari, nemočni in da nimate kaj več narediti, čeprav še s tem sploh ni tako, ker je najlažje, na kratkoročno najlažje reči ne morem, pa bo že nekdo drug zrihtal in potem ves ta neurejene odnose, vso to blato, ali pa lahko rečem tudi sranje, ki smo ga že mi od svojih staršev pa od svojih prednikov dobili neurejenega, pa lepo sam prepošljamo svojim otrokom, ki imajo pa vedno večje breme tega na svojih plečih in potem seveda tudi ne morejo nič konkretnega narediti, ker nimajo se ni tudi koga učiti, kako se to spuca. In AEK je namenjen predvsem tem, da odrasle ljudi, sploh starše, uči, kako kreativno reševati probleme, ki jih naši predniki zaradi takih ali drugačnih razlogov niso mogli rešiti in s tem pustiti svet boljši in naučiti otroke tudi, da se podzavest in tradicija da in mora spreminjati, sam spoštujoč pravila in ne delati stvari kar na poprek, tako kot običajno naredimo, ko smo stisnjeni v kot. Drugo vprašanje. Sem hči očeta, ki je ob raznih težavah, notranji stiski, močnih čustvih pogosto posegel po alkoholu, da je blažil ves pritisk zunanji in notranji. Kako AEK metoda razlaga vlogo ženske pri poseganju moškega po alkoholu? Kaj lahko kot ženska ozavestim in spremenim, da moja podzavest, kjer so vzorci prednikov, ne bo vplivala na bodočega partnerja? Trenutno sem samska, tako da se bo zatekal v alkohol. Glede na vprašanje je videti, da nekaj že poznate od pogleda ali pa pristopa, s katerim se AEK loteva teh stvari. Osnovno je, da se dovolj dobro zavedate, da imate vedenje, odzive, avtomatizme, odvisne odzive, pogojne odzive, ki jih je vaša mati dobila od svoje mame in jih sama tudi dopolnila ali pa razvila pri
svojem življenju, tako v otroštvu, najstništvu kot odraslem življenju, da ste v svojem otroštvu vi od nje prevzeli delno ali v celoti, brez da bi imeli možnost odločanja ali vplivanja na to, katere vzorce od nje boste vzeli, katere ne. In na ta način v bistvu nam starši predstavljajo skozi prakso opazovanja in sobivanja z njimi, kakšno je normalno življenje odraslih oseb. In seveda potem tudi, ko mi odrastemo, ko enkrat pridemo po zakonu časa v fazo odraslosti, se tudi v naši podzavesti vedno bolj močno aktivirajo te vzorci, ki smo jih podedovali ali pa prenesli od svojih staršev, in tako tudi naša podzavest takrat vpliva in vidi svet okoli vas in kako vi vplivate, kako se vedete v tem svetu na podoben način kot pri svojih starših, in potem ponavljate njihove vedenjske vzorce. Seveda tukaj pa pride do zmešnjave ali pa mešanja med vašimi zavestnimi vplivi, ker rečete, jaz nočem biti takšen kot moja mama ali pa moj oče, hočem biti drugačen, nočem ponavljati njegovih napak, jaz bom drugačna oseba, jaz ne bom pil, recimo zaradi tega, ker je alkohol tako zaznamoval moje otroštvo ali pa moje življenje, torej ne bom jaz tudi tak. Seveda je pa ta zavestna odločitev samo en del vpliva, ki ga imate vi ali pa ki ga imamo na življenje, ker glavno vpliv ima v bistvu bolj podzavest. In zdaj, če imamo mi v podzavesti vzorce, da je odvisnost od alkohola ali pa neka druga odvisnost podobna, ki ima podoben vpliv kot alkohol na delovanje možganov, nekaj normalnega, potem je tudi vpliv naše podzavesti na naše vedenje in na druge ljudi, ki so okoli nas, takšen, da spodbuja ali pa vpliva na to, da se taka oseba začne tudi sama vesti za našo podzavest normalen način. In seveda so tudi naši podzavesti, ali pa v tem primeru podzavesti ženske, so privlačni moški, ki imajo podobno podzavest, kot jo je imel njen oče, predvsem zato, ker se je podzavest od te ženske v svojem otroštvu že vložila 10, 12, 15, 18 let v urejevanje in vzpostavitev take strukture pa funkcije, ki je znala sobivati ali pa preživeti ob takem očetu. In seveda taki vzorci, ki so bili razviti in v katere je šlo veliko energije in časa, se zaradi ekonomičnosti ne mečejo kar stran. Zato recimo je moški, ki je podoben očetu od ženske, za to žensko podzavestno veliko bolj privlačen kot recimo moški, ki ima podzavest drugačno od podzavesti njenega očeta. Čeprav zavestno pa seveda taka ženska išče drugačnega moškega. Problem če ima kronično mišično zakrčenost, senzorno-motorno iluzijo v sebi, je, da ne zna zavestno prepoznati podzavestnih vzorcev pri tem moškem, ampak gleda, če je moški zavestno dovolj drugačen od njenega očeta, hkrati pa njena podzavest da kljukico, da je pa podzavest tega moškega dovolj podobna podzavesti očeta od te ženske, in tukaj dobimo tisto zmagovalno kombinacijo, da je zavestno dovolj drugačen od očeta, podzavestno pa dovolj podoben očetu, in tak moški je za žensko nadpovprečno privlačen. In seveda je bolj verjetnost, da bo z njim živela več časa, pa imela bolj intimen odnos, vedno večja. Seveda, pa bolj, ko je odnos intimen, pa dlje časa, ko traja, bolj se povečuje vpliv ženske podzavesti na podzavest tega moškega in obratno, moški vpliva bolj podzavestno na žensko. Tudi zaradi tega, ker po začetni zaljubljenosti in začetnem tistem odnosu, kjer sta oba zelo zavestna glede medsebojne komunikacije in medsebojnih odnosov, ker se ne poznata še dobro, ker imata oba interes, da bi bila čim bolj v redu, zato bolj razmišljata, kaj kdo pove, kako pove, kaj naredi, koliko časa vložiš v partnerja, koliko ne. Seveda potem pa, ko se ta zveza nekako stabilizira, pridejo drugi izzivi, kot so stanovanje, služba, otroci in podobno, se ta podzavesten, se pravi, se nadzor ali
vedenje v tej partnerski zvezi vedno bolj naslanja na podzavestne vzorce, ki pa, če niso bili spremenjeni s pristopi kot je AIQ, so še vedno zelo podobni vzorcem, ki jih je imela ali pa ima vaša mati in vaš oče v svoji podzavesti, zato je potem tudi tak zakon vedno bolj podoben zakonu vaših staršev, tako po moževi kot po vaši strani. In seveda je potem lahko tudi se pride do vedno večje verjetnosti, da bo moški v tem primeru razvil določeno odvisnost, ne nujno od alkohola, ker odvisnost od alkohola je pa prej toliko razširjena, predvsem zaradi tega, ker ni bilo drugih možnosti. Danes imate pa biti možnost odvisen od ogromnega števila različnih pristopov ali pa vedenj, ki imajo podoben vpliv na življenje in na delovanje zavestnega dela možganov, kot jih ima alkohol, od socialnih omrežij do športa, do dela, do igrc, do različnih odvisnosti hrane, ki jih naši predniki enostavno niso imeli možnosti imeti v repertoarju odvisnosti, zato so bili relativno omejeni na odvisnost od cigaret, od tobaka, ki jih je pomirjal, zato da niso bili preagresivni, in odvisnost od alkohola, ki je pa v bistvu spet zmanjševal notranjo napetost v telesu, po drugi strani pa, če je bila previsoka doza alkohola, se pravi raven alkohola, je oseba izgubila zavestne zavore in je pokazala tisto, kar nosi v sebi, se pravi tudi ta pregovor v vinu je resnica izpeljan iz tega, in takrat je dal ven iz sebe tisto, kar je običajno skrival ali prikrival, hkrati je imel pa izgovor ali razlog, zakaj je to naredil, ali pa da ni resno mislil, ker je bil vinjen in je v bistvu se pokril s tem, da pač ni mogel si pomagati, ampak drugače, ko pa ni pijan, je pa čisto v redu človek. Ker seveda oboje drži, samo tukaj pol vidite, kako ima zunanjo pa notranjo osebnost ali pa vedenje. In seveda z leti je potem ta verjetnost vedno večja, in sploh glede na to, da ima alkohol funkcijo, da pomiri moškega, je vloga ženske pri zmanjševanju verjetnosti alkoholizma pri moškemu ta, da bi morala uporabljati svojo funkcijo pomirjanja. To sem že večkrat v večjih odgovorih na vprašanja v prejšnjih epizodah razlagal, kakšna je funkcija ženske in moškega, in ne bom tukaj še dolgo razložil spet ponovno, si pogledajte kakšnega od predhodnih vprašanj na to temo, ampak generalno je žensko telo strukturirano tako, da je oblikovano za funkcijo, da energijo daje dol v tla, moški ima obratno funkcijo, obliko telesa, da gre energija gor v zrak. Se pravi, lahko poenostavljeno rečemo, da oblika ženskega telesa je oblika piramide, se pravi, da je spodnji del širši, zgornji del ožji, in je izjemno stabilna struktura, ki je prizemljena v močnem stiku s tlemi, in zaradi tega je premišljena, bolj preudarna, bolj obzirna, dolgoročno gleda in v bistvu zna pomiriti okolico, še posebej otroka in seveda tudi moškega. Čim je moški obratna piramida, se piramida, ki je postavljena na glavo in ima ta ozek kos, ta špico dol na zemlji, najširši, največji vpliv ima pa gor, se pravi zato tega, ker ima tudi v bistvu močnejšo uporabo jeze, močnejši ramenski obroč, močnejši vrat, glas, roke, lahko naredi veliko več škode ali koristi v krajšem času kot ženska. In zato je tudi funkcija moškega, da je impulziven, da je aktiven, da vznemirja, da vpliva na okolico na način, da se neke stvari spremenijo, da čim ženska ima pa glih obratno, da pa to, kar se je spremenilo, pomiri in uredi. Zdaj seveda, če ženska nima primerne notranje ureditve, da je preveč zakrčena, da je preveč strah, da ima preveliko nezaupanje do moškega,
predvsem iz izkušnje s svojim očetom in izkušnje njene mame z njenim očetom. Potem ta previsok pritisk v notranjosti ženske in previsoka napetost ženske, tako v globini kot na površini telesa, odvisno ali letalo ali je podmornica, onemogoča, da pomiri družino, da pomiri moškega. In seveda moški, ki ga ženska na tak način ne more pomirjati, seveda more poiskati druge načine, kako naj se pomirja, in eno od teh je tudi alkohol. In če hočete, se pravi, kako lahko ženska pripomore k umirjanju moškega, predvsem zdaj v vašem primeru, ki ste samski, je, da v bistvu, kolikor je mogoče, razvijete višjo čustveno zrelost in sposobnost, da sprostite telo, da lahko ohranite notranjo umirjenost, tudi ko so recimo določeni stresni dogodki, in da v bistvu znate uporabljati dovolj dober ženski način razmišljanja, žensko vedenje, ki v bistvu je dolgoročno razmišljanje, pomeni, da razmišljam vnaprej, da razmišljam na široko, in v takem primeru, če dovolj umirjena in zna tako razmišljati, seveda je tudi njen notranji občutek pomirjajoč in to je tudi za moškega privlačno. Hkrati pa moški tako žensko začne sprejemati kot avtoriteto, kot nekoga, ki zna, lahko rečemo, predvidevati prihodnost in se v določanju prihodnosti redko zmoti, kar pomeni, da ji lahko zaupa, in potem lahko razvijete postopoma kombinacijo, kjer vi kot ženska dajete usmeritve, dajete dolgoročen načrt, moški pa v bistvu izvaja kratkoročna dejanja, s katerimi se dolgoročni načrt postopoma uresničuje, in v takem primeru pride do vedno višje učinkovitosti uporabe energije pri obeh, tako pri moškem kot pri ženski, in do vedno močnejšega odraslega vedenja, kar pomeni, da se oba vedeta odraslo, kar pomeni po IQ-ju skoraj več problemov uredita kot naredita, ter da znata tudi oba brez težav prenesti sproščenost in umirjenost, ko so stvari urejene in začasno dokončane. Ker takrat se v bistvu zmanjša potreba po mišični napetosti, zmanjša se potreba po notranjem pritisku, gremo v parasimpatično stanje, se umirimo in takrat se sprostijo mišice in začutimo zadovoljstvo in užitek, ki ga prinese dobro opravljeno delo. In v takem primeru uporaba alkohola ni več na noben način potrebna, sploh zaradi tega, ker alkohol v kakršnikoli koncentraciji predstavlja toksično snov za celotno telo in dejansko negativno vpliva na delovanje živčnega, kardiovaskularnega sistema in drugih. In če oseba nima senzorno-motorne amnezije ali pa senzorno-motorne iluzije, ne potrebuje učinkov, ki jih ima alkohol na njega, čeprav seveda, če spijemo en deci vina na dan ali pa kaj podobnega, to ni nič posebnega, ampak še zmeraj, če bi šli meriti natančno krvni pritisk, srčni utrip ali pa srčno variabilnost, bi lahko ugotovili, da tudi taka manjša doza alkohola na telo vpliva, kot da je zaužil neko manjšo količino strupa. Se pravi, odgovornost ženske v takem primeru je, da izboljša, da dvigne svojo sposobnost, da pomiri sebe in okolico nad tisto, ki je imela njena mati. Na ta način postopoma spreminja tudi podzavestno strukturo in bo zaradi drugačne strukture svoje podzavesti, ki bo drugačna kot podzavest njene mame, bo tudi privlačila in bila z drugačnim moškim, ki ima drugačno podzavest, kot je imel njen oče. In s tem se seveda zelo lepo in trajno zmanjšuje verjetnost, da bo moški
po nekaj letih zveze začel posegati po alkoholu in da bo vajina zveza bila nek sodobna copy-paste verzija partnerskega odnosa vaših staršev. Tako. Še tretje, hvala za vse vsebine, ki jih deliš. Kot psihologinji pri delu s klienti mi zelo pomagajo in osvetljujejo sence, ki se jih znanost še ni dotaknila. Zanima me glede zobovja. Razumem, da je funkcija zobovja žvečenje in da če ne opravlja svoje funkcije, da je nekaj v ozadju. Zanima me, kaj točno, namreč odmirajo mi zobje. Začelo se je dogajati po porodu in najprej en, sedaj pa se nekaj dogaja že na drugem, da ne omenim težav z modrostnimi zobmi. Vsi modrostni so me začeli boleti in sem jih mogla odstraniti ravno po porodu. Česa ne vidim, kaj sem spregledala. Dejansko modrostni zobje so določeni s tem, težave z modrostnimi zobmi so v bistvu določene ali pa kažejo na težave z modrostjo osebe, ki ima težave z modrostnimi zobmi. Biti moder pomeni, da se učimo iz preteklosti, razumemo, kakšen vpliv ima preteklost na našo sedanjost in kakšen vpliv imajo naša dejanja v preteklosti in sedanjosti na našo prihodnost. Seveda s tem tudi prihodnost drugih ljudi, ki so z nami povezani. In oseba, ki je modra, razume, da ima omejeno sposobnost vpliva na okolico skozi čas, ki ga ima na voljo, in ta čas je omejen, da lahko v določenem času naredi omejeno število dejanj in ima s tem tudi omejen vpliv na sedanjost in s tem prihodnost, ter da lahko popačeno razume preteklost in da vpliv njegove preteklosti na njegovo sedanjost ni nujno samo na zavestni ravni tega, česar se zavedamo, ampak je še pogosteje in veliko močneje dolgoročno naše vedenje v sedanjosti pod vplivom naše preteklosti, sploh kroničnih stvari, ki se kronično ponavljajo, ker se nekaj kronično ponavlja, samo po sebi avtomatsko se pove, da je to da se preteklost ponavlja na kroničen način in ne nujno v našo korist ali pa v korist drugih, ki so od nas odvisni. In zdaj, pri strankah, ki so imele ali pa imajo težave z modrostnimi zobmi, se pri analizi njihovega življenja vedno pojavi cel kup dogodkov, kjer so se vedeli nemodro ali pa neizkušeno in so sprejemali odločitve, ki so se izkazale dolgoročno ali pa ko je izpuhtela iluzija, da sem se to dobro odločil, da je ta odločitev, ki je bila sprejeta pred časom, ni bila modra. In seveda v takem primeru se poveča napetost mišic okrog čeljusti zaradi tega, ker si v stiski, ker si razočaran, ker si ogorčen, ker si izdan, ker si prevaran ali pa na nek drug način obupan in takrat seveda se tudi poveča količina potencialne energije, ki jo imamo v ustih, tako v čeljusti kot v zobeh, kot v jeziku, kot v mandeljnih, kot v žrelnici in potem bi to energijo dali ven v obliki močnih besed, močnih čustev, močnega verbalnega izražanja ali v obliki obtoževanja ali v obliki tega, da pokažeš, koliko si razočaran zaradi tega, ker je nekdo se vedel tako, kot se je vedel, da koliko si bil slep, da nisi videl teh stvari in pol obtožuje sebe in druge in je količina energije, ki jo imaš v ustni votlini in v okolici ustne votline takšna, da potem seveda pride do deformacije struktur v ustni votlini, pa naj si bo to jezika, naj si bo to dlesni, naj si bo to zob ali zobnih korenin ali pa mandlov ali pa žrelnice ali pa tudi herpes recimo izvira iz tega, rdečica okrog ust in podobne stvari. In v takem primeru si dejansko oseba, če gledamo telesno govorico, kaj telo s takimi modrostnimi
za težavami z modrostnimi zobmi, nam sporoča, je, da enostavno si ne zaslužimo imeti modrostnih zob, ker se vedemo ne modro. In potem seveda moramo dati zobe ven. Hkrati imamo pa te mišice in tkiva okrog toliko zakrčena, da enostavno ni prostora za modrostne zobe. Ker če je oseba modra, si zna urediti življenje in narediti prostor za to, da je in napeta in sproščena, tako kot sem že tudi v prejšnjem odgovoru razlagal. In zdaj, če se pa vede nemodro, pomeni pa, da več problemov naredi kot uredi, zlorablja sebe ali druge in v bistvu je stisnjena, ni sproščena, ne more se sprostiti, ne more tisto, ko je Tone Pavček napisal, da sreča je, ko je delo dobro upravljeno, ne more te sreče začutiti, ali se pa ne upa ali pa ne sme začutiti to srečo, zaradi tega, ker bi takrat se preveč sprostila in ko bi se sprostila, bi tiskama potlačeno vse prišli na površino in takrat bi mogla spoznati, da še ni delo zaključeno, ampak da je samo en del dela naredila, drugo še težje jo pa še čaka v prihodnosti. In potem se ves ta del stisne, zakrči in v bistvu zmanjka prostora za zobe in običajno potem pride do tega, da je določene zobe treba odstraniti iz čeljusti, ker za njih enostavno ni prostora. Ali pa rečejo, da je prišlo do motenj v razvoju čeljusti ali zob, kar pa kaže na motnje kar pa kaže na to, da so motnje v razvoju tega dela telesa posledica nepravilnih odnosov in vpliva okolja na to osebo. Enako velja pri odmiranju zob. Enostavno, če ima oseba v zobnem kanalu, ki je votla površina, ki je primerna in je tudi namenjena shranjevanju potencialne energije, ki jo potem skozi zobe damo ven ali v obliki ugriza ali v obliki tega, da našem glasu, ki gre iz zraku, ki gre iz pljuč čez usta ven, dodamo informacijo, dodamo energijo v obliki vibracije skozi glasilke in potem še skozi ta tkiva, kot so mandlni jezik in zobje, dodamo glasu čustvo, agresivno čustvo. Če tega agresivnega čustva ne damo ven, morali pa bi z agresivnimi čustvi vplivati na to, kako živimo, se ta energija, ki ostane v zobni korenini ali pa zobnem kanalu, spremeni v to, ker ne moramo agresivno vplivati na tisto, kar nas moti, ovira, ogroža ali omejuje, se spremeni v agresivni vpliv na noter in uniči, v bistvu odmre zob, ker v bistvu telo na ta način vam spet kaže, da zob ne uporabljate na pravilen način, ker pomeni, da zob izgublja svojo funkcijo in če neko funkcijo nekaj izgublja, potem ne potrebujemo tega več in odumre. Podobno kot recimo, če mišic ne uporabljate, atrofirajo in tukaj lahko tudi gledate na odmiranje zob ali pa na atrofijo zob. Podobno je tudi z demenco, ko atrofira zavesten del živčne, neokorteks, recimo v glavi se zgodi atrofija živčnega sistema in potem tem rečemo, da je to demenca ali pa Parkinson, pa Alzheimer, so pač različni razlogi. Tako da jaz mislim, da tega ne vidite in tega, da je to bilo spregledano in upam, da vam bo tudi odgovor pomagal videti, kje bi morali in kaj bi morali še spremeniti, da bi prišli do bolj učinkovite uporabe agresivnih čustev, agresivnega vedenja za primeren vpliv, tako sintropičen kot entropičen, na tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje. In še to, sinusu prav tako prišli vam prvi zobje, ki so vidno uničeni, luknje brez sklenine, zato se še toliko bolj sprašujem, kaj delam nefunkcionalno. V bistvu nadaljuje to, zdaj, če sodim po tem, kaj se mu dogaja, to, kar ste napisali, je v bistvu vpliv okolja na otroka na nezavedni ravni tak, da more biti brez zob, da more biti brez zobi tiger, to pomeni papirnati tiger, to pomeni oseba,
ki ne zna ugrizniti, ker ne pozabi, da še 5, 6 ali pa ne vem, 8 milijonov let nazaj, ko smo hodili, ko smo se premikali po štirih, po štirih, se pravi po štirih okončinah, da so bili zobje na mesto rok, se pravi tisto, kar za zdaj velikokrat uporabimo roki, smo včasih uporabljali zobe. In če recimo opazujete pse, mačke in druge živali, recimo sploh mesojede živali ali pa omnivore, zakaj vse uporabljajo zobe in kaj vse sporočajo z zobmi in kaj vse v bistvu, na kakšen način z zobmi vplivajo na okolje, hitro opazite, da imajo zobje primarno agresivno funkcijo, se pravi, da z zobmi energijo, agresivno kinetično energijo uporabimo za urejanje določenega problema, določenega stanja. In če se recimo otrok, sploh ker je sin moški, z vidno uničenimi zobmi, pomeni, da je otrok čuti, da je okolje, v katerem živi, tako, da ima neprimeren odnos do agresije, da se agresije zelo boji in v bistvu je podobno, kot če mački porežemo kremplje, zaradi tega, da ne agresivno ne uničuje določenega recimo stvari v stanovanju, seveda se pa, ali pa psu, kar pa spet bi morali pokazati, da je v takem stanovanju, v katerem ta maček in pes živita, prevelik potlačene agresije, ki je potem domača žival, tako kot otrok izraža in uničuje recimo okolico, zaradi tega, ker tisti, ki živijo v takem okolju, ne znajo uničiti neprimernega vedenja, tistega, kar jih moti, ovira, ogroža in omejuje. Tako da še to, hvala za odgovor, se kmalu pridružim še na kakšni delavnici, no, mi bo veselje, vam pa vsekakor mislim, da bo v korist, da boste še bolj dodelali, kje točno vam najbolj manjka učinkovite uporabe agresivnih čustev v življenju. Toliko za danes, vidim, da sem bil kar dolgi, pa upam, da ne predolgi in da vam bo to, kar sem povedal, koristilo na nek način, da boste lažje razumeli ali pa našli možno rešitev, kako z uporabo IQ metode izboljšati svojo prihodnost. Ostanite dobro, pa nasvidenje naslednji četrtek.